Vse kaže, da je štart prost. Poglejmo k štartnim pozicijam. Od znotraj na zven v prvi vrsti 2 Moby Dick, 3 Canstar, 4 Mr. Fon, 5 Norvegija Vita, 6 Pontiac, 7 Irony Stars in 8 Arisa. Od drugi vrsti 9 Lili Marlen, 10 Dinica in 11 Markiz Peški. Zaenkrat vse kaže dobro. Peta točka, cenjene gledalke in gledalci, pokrovitelj Spar Slovenija, DO 2100 metrov je pred 10 udeleženci, ki se bližajo štarterju, ki bo zamahnil štartno zastavo in s tem dal znak za štart. Moby Dick štarta perfektno, tudi odlično, Mr. Fon in po zunanji strani tudi Norvegija Vita z Magnusom Dalnom. Sedaj odlično Moby Dick vodi dirko, pridružila pa se mu je Norvegija Vita z Magnusom Dalenom, tam prvi par, ki že prevzema ta vodstvo. Potem Mr. Fon na tretjem mestu, sam in Arisa, ki tole spremlja na četrtem mestu. No, silovit štart in tako je Norvegija Vita tudi v vodstvo, vendar to ne spremljajo ostali. Moby Dick, Arisa sedaj se prebija na tretje mesto in Mr. Fon, z ozadja pa Irony Stars z Markom Slevičem že napreduje takole korak po korak ali kas po kas in se že prebija na drugo mesto. Irony Stars že na drugem mestu in gre ob bok Norvegiji Vita, Magnusa Dalna, ki je malce umiril tempo. To sta vodeča dva, ki imata lepo prednost, drugi par tvorita Moby Dick in Arisa. Nekaj prednosti za vodeča dva, to sta Norvegija Vita in Irony Stars, Magnum Dalen za Norvegija Vita, 1.16 prvi kilometer, 1.16 prvi kilometer, do ciljne črte in še polni krog. Moby Dick na notranji strani, tretja, Arisa četrta, potem pa že odlično, tam povsem blizu Viktor Dolinšek z Pontiakom, Pontiak tam že na četrtem mestu, kajti Moby Dick popušča. V vodstvu še zmeraj Norvegija Vita in Irony Stars na tretje mesto, Arisa na četrte mesto, Pontiak. Peto mesto za Markiz Peškija. No, sedaj so spustili do konca, vse kaže, v ozadju tudi Lili Marlen se drži na tistem, na tisti šesti poziciji s Canstarom, Selovita, vodstvo še zmeraj, Norvegija Vita in Irony Stars, ki je napadel. Marko Slevič je napadel v zavoju s Irony Starsom in Norvegija Vita izgublja vodečo pozicijo, Arisa povsem blizu in v ozadju tudi Markiz Peški, vse bližje, kakor Pontiak, ki malce popušča. Irony Star vodi dirko, 3 dirke v letošnji sezoni je že dobil v 7 nastopih, vendar ali bo to dovolj, kajti ostali so prav tako pritisnili močno, predvsem sedaj Norvegija Vita finišira na notranji strani, odlično Pontiak, Arisa po zunanji strani in Markiz Peški. Torej, Irony Star se kaže, dobiva tole dirko. Odlično, Arisa, druga, tretji Markiz Peški, potem Norvegija Vita, Canstar in Pontiak. Štartna številka 7, Irony Stars, potomec Lemon.